Lepo pozdravljeni. Medtem, ko se četrti epidemiološki val v Sloveniji sploh še ni dobro končal, je nastopil že peti s pojavom omikrona. Izpad zdravstvenih delavcev je še vedno največji problem v bolnišnicah, zato so slednje primorane spremeniti protokole bolnišnične obravnave. Ogromno število novo potrjenih primerov pa se v zadnjih dneh odraža predvsem v povečanem številu bolnikov, ki pa imajo težjo obliko bolezni COVID-19. Vse več bolnišnic na COVID-19 oddelkih, medtem zdravi tudi bolnike, ki so sicer okuženi s koronavirusom, vendar pa bolnišnično zdravljanje potrebujejo zaradi drugih bolezni. Več v prispevku Luke Gorenca. Epidemiološki val, ki ga je povzročila nova različica koronavirusa omikron, je v porastu, kar je razvidno tudi iz porasta novih okužb. Da število obolelih in tistih, ki so v karanteni, raste, je potrdila tudi predstojnica infekcijske klinike UKC Ljubljana Tatjana Lejko-Zupanc. Večinoma gre za starejše bolnike, dosti teh bolnikov tudi ni cepljenih ali pa so cepljeni samo z dvema odmerkoma. Izjeme so tisti, ki so cepljeni s tremi odmerki. V največji slovenski bolnišnici se ob tem soočajo tudi s kadrovsko stisko. Okoli 500 zaposlenih je bolniško odsotnih zaradi koronavirusa, še nekaj več kot 100 jih je v karanteni zaradi rizičnega stika z okuženo osebo. Mi smo sicer na kliniki imeli kar precej veliko debato o tem, ali lahko skrajšamo obdobje izolacije za tiste, ki so COVID pozitivni. Ugotavljamo, da sedmi dan praktično nihče ni še negativen. Tako da to, da bi nekdo prej prišel delati, kot je 10 dni, ko pa uradno traja obdobje kužnosti, praktično skoraj da ni možno. Obenem se v slovenskih bolnišnicah že kaže povečana obremenitev na urgentnih centrih. Pri vedno več bolnikih, ki pridejo na urgenco, pa se pri testiranju ugotovi tudi sočasna COVID okužba. Torej, sprejeti so v bolnico zaradi recimo zloma gležnja ali kolka ali miokardnega infarkta, vendar imajo istočasno potrjeno še COVID okužbo in je njihov potek blag v smislu prehladnega obolenja ali pa celo asimptomatski, ne potrebujejo nekega specifičnega zdravljenja. Tudi splošna bolnišnica Murska Sobota je trenutno polna tako s COVID kot z ostalimi bolniki. Odslej bodo obolele zato sprejemali na oddelke po novem protokolu glede na njihovo diagnozo. Ko bomo pričeli spostavljati take cone na oddelkih, pa tudi ukinjamo vso nenujno operativo in vso nenujno zdravljenje in se bomo osredotočili samo na tiste, ki našo pomoč nujno potrebujemo. Porast novih okužb je vplival tudi na povečan obseg dela v laboratorijih. Iz Slovenskega nacionalnega laboratorija za zdravje, okolje in hrano pa so medtem sporočili, da so med vzorci, ki so jih sekvencirali v prvih 2 tednih januarja, potrdili tudi novo podrazličico omikrona. Vemo, da to podvrsto različice bolj podrobno že spremljata Danska in vsaj Velika Britanija. Bolj se širita recimo v Južni Afriki in Indiji. Nova različica naj bi bila po prvih podatkih še bolj nalezljiva, ne pa tudi bolj nevarna. A vseeno nov sev skrbi strokovnjake, saj predstavlja tveganje, ki ga je treba sproti ovrednotiti. Po besedah Žohar Čretnikove si namreč nihče ne želi 6. epidemiološkega vala. Zdravstveni zavod Zdravje je danes v Ljubljani vzpostavil novo točko za testiranje na okužbo z novim koronavirusom in sicer v vojašnici Edvarda Peperka. Zavoda so sporočili, da tam izvajajo hitro PCR testiranje, na katerega se ni treba naročiti. Kot so sporočili Zdravstvenega zavoda Zdravje, je v vojašnici možnost brezplačnega PCR testiranja brez naročanja po pozitivnem hitrem antigenskem testu in možnost opravljanja hitrega antigenskega testa preko drive-in točke. Testirna točka je odprta od ponedeljka do sobote med 8 in 18 uro ter v nedeljo med 9 in 14. Testiranje pa je brezplačno za vse z urejenim obveznim zdravstvenim zavarovanjem ali slovensko matično številko.
V sredo so ob 19.707 PCR testih potrdili 14.206 okužb z novim koronavirusom. Delež pozitivnih testov je znašel 72,1%. Po podatkih vlade v bolnišnicah zdravijo 708 covidnih bolnikov, od tega 125 na intenzivni negi. Umrlo je žal 14 bolnikov s COVID-19. Skupno število covidnih bolnikov, ki potrebujejo bolnišnično zdravljenje, se je povečalo za 38. Število bolnikov na intenzivnem zdravljenju pa se je v primerjavi z dnevom prej zmanjšalo za 2. Najmlajši hospitaliziran bolnik je star 21 let, prav toliko najmlajši bolnik na intenzivni negi. Na danes posodobljenem zemljevidu Evropskega centra za obvladovanje in preprečevanje bolezni skoraj da vsa Evropa ostaja obarvano temno rdeče, tudi Slovenija. Z rdečo barvo, kar pomeni nekoliko boljše epidemiološke razmere, so obarvani samo še deli Romunije in Poljske. Prihodnji teden se bodo merila za pripravo zemljevida spremenila. Slovenija je že vse od 23. septembra v celoti temno rdeča, kar pomeni najslabšo epidemiološko sliko z vidika pandemije COVID-19. V tej kategoriji so tudi skoraj vse evropske države. Po novem je povsem rdeča Madžarska, ki je bila še pred tednom dni deloma rdeča. Jure Leben je vrgal puško v koruzo in svojo stranko zdaj predal Robertu Golobu. Ta je bil izvoljen za predsednika in jo takoj preimenoval v Gibanje Svoboda. Stranka sicer nima članstva in lokalne mreže, ima pa znane obraze, denimo nekdanjo sodnico Urško Klakočar Župančič, ki je za premijeja izjavila, da je zafrustrirana oseba s kriminalno preteklostjo. Na to je dejala, da je njihova želja spoštovanje drugače mislečih, poroča Aleksander Rant. Nesojeni novi obraz slovenske tranzicijske levice, milijonar Robert Golob, je postal predsednik stranke zdaj. Strici so ugotovili, da je premalo časa za ustanavljanje nove Golobove stranke, zato so ugrabili stranko Jureta Lebna in jo preimenovali. Danes sem pred vami prvič v funkciji predsednika, stranke, ki se imenuje Gibanje Svoboda. Namenoma smo uporabili izraz, ki se mu reče gibanje, ker želimo s tem pokazati, to, da nismo navadna ali klasična stranka. Stranka je sicer samo na papirju, saj nima niti članstva, niti programa. Ustanovljena in prevzeta je bila le z namenom preprečitve zmage pomladnim strankam. Tudi program je skop in nedodelan, malo bodo zeleni, uredili naj bi zdravstvo in okrepili medgeneracijski dialog. Podnebna agenda je agenda, ki je meni pri srcu neizmerno. Podnebna agenda je tista, za katero verjamem, da je najbolj ključna za bodočnost Slovenije in tudi predvsem naših otrok. Zato ostaje na prvem mestu. Zagotovo pa ne moremo ubežati niti temu, da se zelo resno spoprijememo z zdravstveno krizo, s COVID-om in z zdravstvom kot takim in pa da naslovimo vse izzive medgeneracijskega dialoga. Če je Medli Golob deloval neprepričljivo, pa je nova podpredsednica stranke postavila lestvico še nižje. V Gibanju Svoboda bodo namreč jasno povedali, kaj državljani lahko in kaj ne. Zauzemali za spoštovanje, za svobodo, za demokracijo in za ponovno vzpostavitev vladavine prava. In da se bomo zauzemali za vključujočo družbo z jasno začrtanimi mejami, kaj je dovoljeno in kaj ne. Spomnimo, da gre v primeru Klakočar Župančičeve za nekdanjo sodnico, ki je izjemno okrnila ugled sodstva. Gre za osebo, ki je trenutnega premijeja, ko je še bila sodnica, zmerjala z diktatorjem in za frustriranim osebkom s kriminalno preteklostjo. Gre torej za osebo, ki je skrajno nespoštljiva in je že kot sodnica kršila etične predpise. Torej je zadnja, ki lahko pripoveduje o spoštovanju in pravni državi. Še bolj srhljivo pa je, da je več kot očitno nagnjena k totalitarizmu, saj bo ona jasno povedala, kaj državljani lahko in kaj ne. Golob je napovedal tudi sodelovanje s koalicijo KUL. Seveda vidimo v strankah KUL našega naravnega zaveznika. Zato, ker verjamemo, da če hočemo priti do svobode, kar je naš glavni cilj, moramo sodelovati vsemi tistimi, ki spoštujejo iste vrednote. Spoštovanja, sodelovanja, solidarnosti. Zagotovo pa ne sovraštva.
Ob nekdanjih izjavah podpredsednice, ki je stala ob njem, je dejstvo, da je sovraštvo, ne pa spoštovanje, eno od glavnih gonil te nove stranke. S Kulom pa jih tudi povezuje sovraštvo, sovraštvo do Janeza Janše. Izbira na volitvah bo jasna, program, razvoj, investicije ali pa sovraštvo, saj drugega programa Levica nima. Jutri bo delno jasno spremenljivo oblačnostjo. Poglejmo, kakšno vreme napovedujejo še vremenoslovci. Jutri bo delno jasno spremenljiva oblačnostjo, zjutraj bo po nekaterih nižinah megla. Čez dan bo predvsem pod Karavankami in v severovzhodni Sloveniji pihal okrepljen veter severnih smeri. V soboto bo zmerno do pretežno oblačno, ponekod bo pihal jugozahodni veter. V nedeljo bo sprva še precej oblačno ali megleno, čez dan pa se bo razjasnilo. Nad zahodno Evropo, Alpami in severnim sredozemljem je območje visokega zračnega tlaka, proti Alpam se pomika hladna vremenska fronta. Od severozahoda doteka k nam v višinah nekoliko toplejši in bolj suh zrak. Hvala za pozornost, draga gledalka in dragi gledalci. Ostanite z nami še naprej. Lep pozdrav!